Torej, pozdravljeni, maham vam iz cone korone. Moje ime je Janja Vidmar. Skratka, kot veste, se nam bliža praznik Dan knjige, svetovni dan knjige, ki ga letos praznujemo nekoliko drugače, v samoizolaciji. Kot veste, v slabih časih je knjiga dobra stvar, v norih časih je glas razuma. Te dni bi moral iziti moj novi roman, zabavni roman za odrasle, ki zaradi korone čaka v karanteni. Ampak kot pravi Tone, glavni junak tega mojega romana, Naš Tone ne tone, pravi takole: pravijo, da je smeh pol zdravja. Če bi bilo to res, bi bilo zdravje velik hec, pa ni. Zdravje je resna stvar. Zato sledimo ukrepom, ampak na srečo praznujemo bralci dan knjige vsak dan. In še tole, če kdo ne more sedeti pri miru in potrebuje nekoliko adrenalina, imam zanj zdravilo, zbirko kratkih grozljivih zgodb, imenovano Pod tvojo posteljo. Izšla je pri založbi Miš, taka fina, kratka, kot nalašč, primerna za čas, ko smo sami doma. Maham vam iz, skratka, cone korone in vzklikam knjigi naj živi, in upam, računam, da se srečamo v kakšni knjižnici ali na kakšni šoli znova v boljših časih. Adijo!